Danes pa ne vem, če se nama splača avto vžigati, ker greva samo do Braslovč. Tokrat sva obiskala Uroša Valovška, ki ima v Sloveniji redek tovornjak Steyr 1291, letnik 1993, v dobrem delovnem stanju. Zakaj si pa odločil za Steyr? Jaz sem od mladosti, pa oče vozil v Avstriji, pri firmi Frikus, smo imeli same Steyre skoraj in Mercedes. In jaz sem že, ko sem začel z naredil vozniško, sem v bistvu začel iz Steyrja. In se mi je skozi dopadel kot tovorni avto, robusten, se ne kvari, bom rekel, neki avstrijski dojc. Pri nas so dosti bolj kot tovornjaki bili priljubljeni traktorji znamke Steyr. Tega T84, ki je videti kot nov, je do zadnjega vijaka obnovil Bojan Pečnik. Moj pokojni stric in Brankov oče Franc je tega T84S vozil tako dolgo, da je ostal čisto brez barve, a je še vedno brez težav služil svojemu namenu. Predtem je traktor imel dva lastnika. Prvi je bila kmetijska zadruga Braslovče, kjer so ga uporabljali pri pridelavi hmelja. Pred 4 leti sva posnela Antona Črešnarja Tona iz Lovrenca na Pohorju. S tem Steyrjem 480 kljunašem je takrat še vsak dan vozil. To je Steyr 680 škofjeloških gasilcev s trambus kabino in statusom starodobnega vozila. Tega pa imajo gasilci v Cerkljah na Gorenjskem in po potrebi z njim še gredo na intervencijo. Uroš je svojega kupil, ko je še imel lasten SP. Sedaj vozi v Avstriji in je SP zaprl, tovornjak pa obdržal za prevoz za lastne potrebe. Steyrja sem želel preizkusiti še praznega in Uroš mi je to z nasmehom omogočil. Pa jaz pa že tu, moramo te gledati. Kaj potegne? Ja. Serijo 90 so predstavili leta 1968 in potem širili ponudbo. Na voljo so bili 6-valjni vrstni in 8-valjni motorji oblike V. V seriji Plus so bile različice od 4x2 do 8x4 različnih razredov nosilnosti in za različne rabe. Prekucne kabine so vgrajevali samo ob 8-valjnih motorjih. Pri seriji 91, predstavljeni leta 1978, so bile kabine prekucne v vseh primerih. Urošev Steyr je predzadnji letnik tega modela. Odlikuje ga zelo nosilna, a udobna prednja prema s 4-listnima paraboličnima vzmetema. Pogonski osi se vidi, da je robustna, z velikim diferencialom in izjemno debelim prečnim stabilizatorjem ter 2 klasičnima listnatima vzmetema. Vstop v prostorno kabino je zaradi nizkih ročajev malo težji kot v nove tovornjake. Armaturna plošča je bila v predstavitvi serije med sodobnejšimi. Pri nas so bili redki. Ta je v Lenartu izpred hiš odvažal odpadke. Tega so gasilci, plevlja Črna Gora, rabljenega kupili v Avstriji. Oj! To je osebno avto! Super! Evo, 50!
Že moram ahtati. No, jaz sem pričakoval, da bo bolj glasen. Da bo bolj glasen? Ja. Že ima pa blokado na 90. Več ne gre. Uroš je pripeljal v kamnolom Andraž nad Polzelo, kjer med drugim reciklirajo gradbene odpadke. Postavil je na mesto za nakladanje in strojnik je z velikim nakladalnikom naložil le eno žlico in zaboj je bil poln. Odpeljal je nazaj proti Braslovčam. Motor je toliko močan, da do 7. prestave Uroš polovičke redko uporablja. Pri vožnji po travnati podlagi je jasno, da gre za starega mačka, saj izjemno nežno speljuje in plinski pedal pritisne ravno toliko, kot je potrebno. Uroš je začel graditi hišo in pri podlagi temeljne plošče mu je manjkalo nekaj kubičnih metrov materiala, ki ga je sedaj pripeljal in stresel. Vozniku za odpiranje in zapiranje zadnje stranice ni treba iz kabine. Samo to ročico obrne in zgodi se tole. Naj Štajer še dolgo in zanesljivo laufa in srečno, Uroš!